na Primorsko seveda. Lepo vreme in predvsem toplo morje privabljata veliko ljudi v ta konec Slovenije. Te dni pa je v Luciji pod vodstvom bratov Tomaža in Jureta Vnuka potekal kemp mladih hokejistov na rolerih. Brata Vnuk sta tudi letos poskrbela za rekreativno-športne počitnice skupine mladih hokejskih navdušencev iz vse Slovenije. Kljub izredni vročini vsi udeleženci kempa pridno trenirajo dvakrat dnevno. Ja, v letošnjem kempu se je zbralo več otrok kot lansko leto. Rolamo zelo dobro, tudi kvaliteta je malo višja. V prvi skupini, v drugi skupini imamo nekaj začetnikov, drugače pa ogromno smejemo in zabavamo. Ja, vročina je vsekakor taka, da se zelo težko trenira v čeladah, so fantje, kakor vidite, vroče jim je. Tako da rabimo veliko vode, veliko napitkov raznih športnih, tako da smo veseli vsem tistim, ki so nam pomagali. Inline hockey camp v Blocijski športni dvorani se bo zaključil jutri, danes pa so se udeleženci pomerili v medsebojnem obračunu. Iz športnega uredništva je za danes to vse.